Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. Ko sem bil otrok, sem z navdušenjem gledal hollywoodske akcijske filme, v katerih so ameriški marinci in specialci reševali svet. Predstavljeni so bili kot junaki. Šele kasneje sem spoznal, da ima ta zgodba temno ozadje. Ameriška vojska ni le sila za reševanje oziroma širjenje demokracije, ampak pogosto tudi orodje za izterjavo svetovnega reda, ki ustreza predvsem ameriškim korporacijam, elitam in njihovim zaveznikom. Izraz globalni izterjevalec zveni precej kruto, vendar ga razumem prav v tem pomenu, kot nekakšno silo ali mišičnjaka, ki v imenu svetovnega finančno-političnega sistema uveljavlja njegove interese. Kadar kakšna država ne igra po teh pravilih, na primer nacionalizira nafto, noče prepustiti svojega trga korporacijam, uvede neodvisno finančno politiko ali geostrateško ni na pravi strani, se prej ali slej znajde na poti ameriške vojaške moči. Primerov je nešteto. Iran 1953. Premijer Mossadegh je nacionaliziral nafto, kar je prizadelo interese anglo-ameriških naftnih družb. CIA in MI6 sta izvedla operacijo Ajax, državni udar in zamenjavo oblasti z bolj pokornim šahom. Ni šlo za polno vojaško invazijo, vendar je bila to tiha vojaška operacija, psihološka in politično vojaška. Gvatemala 1954. Podobna zgodba. CIA odstavi predsednika Arbenza, ker ogroža interese United Fruit Company, znova s paramilitarno operacijo. Nato Vietnam. Kombinacija hladnovojnih motivov in korporativnih interesov. Padlo je ogromno bomb, uradno zato, da bi ustavili domino efekt, hkrati pa so testirali nova orožja, tudi modifikacijo vremena. Irak 1991. Saddam Hussein je pokazal določeno neodvisnost, vstop v Kuvajt, grožnja petrodolarskemu sistemu. Zato ga je mednarodna koalicija dejansko pod vodstvom ZDA vojaško zlomila. Na oblasti so ga pustili do leta 2003, vendar pod hudimi sankcijami. Posledice teh sankcij so bile izjemno hude. V 90-ih letih naj bi zaradi pomanjkanja hrane, zdravil in osnovnih življenjskih pogojev umrlo približno 500 000 iraških otrok. Političarka Madeleine Albright je zelo glasno izjavila, da je bila ta cena vredna. Vredna česa? Ohranitve ameriške hegemonije. Irak 2003. To je bila dobesedno unilateralna kazenska odprava proti režimu, ki je postal preveč protiameriški in je hkrati posedoval bogate naftne rezerve. Po razbitju iraške vojske so ameriška podjetja, Halliburton in druga podjetja, dobila ogromne pogodbe, nafta pa je ponovno stekla v globalne tokove. Ameriška vojska ima danes več kot 800 baz po svetu. Nobena država na planetu nima česa podobnega. To je infrastrukturni skelet imperija. Rimski imperij je imel legije na svojih mejah. ZDA imajo prisotnost v skoraj vsaki regiji. V Nemčiji in Japonski, dediščina druge svetovne vojne. V Perzijskem zalivu, v Koreji, v Afriki, prek Afrikoma, kjer prisotnost sicer še raste. Ta mreža omogoča, da lahko vojaško silo premaknejo skoraj kamorkoli v nekaj dneh. Če malo priredimo znano izjavo Lorda Palmerstona. ZDA nimajo stalnih prijateljev, imajo stalne interese. To pomeni, da ta vojska na globalni ravni ne deluje filantropsko, ampak kot instrument uveljavljanja interesov. NATO je v tem smislu razširitev ameriške vojske. V hladni vojni proti Sovjetski zvezi, danes pa pogosto kot orodje za globalne vojaške posege, naprimer Libija 2011, ko je NATO prvič izpeljal izrazit out-of-area poseg. Zanimiv je tudi mehanizem delovanja. V številnih državah ZDA nastopijo kot upnik. Primer je Panama. General Noriega je postal neposlušan. Ironija je, da je bil prej agent CIA. Leta 1989 so ZDA preprosto vdrle v državo, ga ugrabile in odpeljale v ZDA, kjer so mu sodili. Glavni motiv pa je bil zamenjati vodstvo in utrditi nadzor nad panamskim prekopom, drogo in financami.
Zvezna republika Jugoslavija, je bila samo svoja država, ne povsem proti ZDA, vendar tudi ne povsem v njihovi orbiti. V 90. letih so se ZDA in NATO ponovno vmešali. Leta 1999 so Jugoslavijo bombardirali brez odobritve Združenih narodov, predvsem zaradi urejanja geostrateškega ravnovesja. Baza Bondsteel na Kosovu, strateško središče Balkana. V Bosni je Richard Holbrooke oblikoval politični ustroj, na Kosovu pa so ZDA formalno reševali Albance, hkrati pa ustvarile precedens za poznejše primere priznanja odcepitve, precedens, ki ga je Rusija kasneje uporabila kot argument pri Krimu. V Latinski Ameriki izvira izraz banana republika prav iz držav, kjer je ameriška vojska ali marinci posredovala zaradi finančnih interesov, naprimer Honduras ali Nikaragva. Klasičen primer je general-major Smedley Butler, ki je po upokojitvi v 30 letih priznal: bojev sem se udeležil v skoraj vseh delih Latinske Amerike. Naše vojske so bile tam orodje Wall Streeta. Pomagal sem narediti Honduras in Haiti varne za banke in United Fruit. Njegova znana izjava War is a racket pomeni, da je vojna predvsem dobičkonosen, skoraj mafijski posel. Ta trditev ni le teorija ali ugibanje. Izrekel jo je nekdanji general, ki je tak sistem poznal od znotraj. Danes se ta logika nadaljuje v konceptu Military Industrial Complex, pred katerim je leta 1961 posvaril predsednik Dwight Eisenhower. Obrambna industrija in vojska potrebujeta sovražnike in posredovanja, sicer posel upade. Mehanizem je preprost. Lobisti pritiskajo, mediji ustvarijo strah, kongres odobri proračun, vojska pa se premakne. Po 11. septembru 2001 so proračuni eksplodirali, v dveh državah, Afganistanu in Iraku, pa so dejansko izterjali spremembo režima. Sistem ameriških zavezništev NATO, ANZUS, varnostni sporazum z Japonsko, deluje skoraj kot gangsterski model zaščite. Mi vas varujemo, vi pa nam v zameno omogočite vojaške baze, glasujete z nami v Združenih narodih in kupujete naše orožje. Primer je pritisk na evropske države v NATO, da kupujejo orožje ameriške proizvodnje. Temu lahko preprosto rečemo izsiljevanje. Pravi gangsterski nastop se pokaže tudi na ekonomskem področju. John Perkins v knjigi Confessions of an Economic Hitman opisuje mehanizem. Najprej pridejo svetovalci, ki državi predstavijo rožnate scenarije razvoja in jo prepričajo v ogromna posojila za infrastrukturo. Infrastrukturo, ki jo gradijo ameriška podjetja. Ko država dolgo ne more odplačevati, pridejo IMF, US Treasury in drugi akterji te rečejo: v redu, prodajte nam poceni naftna polja, glasujte z nami, dovolite vojaško bazo in bomo reprogramirali dolg. Če vladar pristane, ostane na oblasti, če ne, sledijo sankcije, poskusi državnega udara ali na koncu tanki. Primer je Libija in Muammar Gaddafi, ki je razmišljal o zlatem dinarju za Afriko. Na to so sledili bombardiranje, intervencija in padec režima. Ta cikel je tako učinkovit, da je neposredna vojaška sila pogosto nepotrebna. Pogosto zadostujeta že grožnja ali prisotnost. Sam obstoj 6. flote v Sredozemlju, na primer, disciplinira Severno Afriko. Tako ameriška vojska deluje kot globalni skrbnik Pax Americana, vendar svet postopno z izzivi Rusije in Kitajske prehaja v multipolarnost. To je jedro današnjega konflikta. ZDA dvigujejo retoriko in vojaške izdatke, ker se bojijo izgubiti svojo hegemonijo in izterjevalsko vlogo. Za globalni red to pomeni prehod v bolj kaotično obdobje. Ko ima gangster izzivalce, lahko pride do neposrednega spopada. Nekateri upajo, da bo večpolarnost prinesla stabilnost. Sam dvomim. Lahko tudi sprosti zavore in odpre pot vojnam za delitev sfer vpliva. Jasno pa je nekaj. Amerika ne bo prostovoljno spustila vzvodov moči. Verjetno se bo zatekla k hibridnim taktikam, sankcijam, atentatom, posrednim vojnam preko proksi sil in tako naprej.
Za ljudi, ki verjamejo v mednarodno pravo in pravičnost, je ključno zahtevati odgovornost. Če kdo izvede ilegalno invazijo, naprimer Irak, bi moral odgovarjati pred mednarodnim sodiščem. Toda to se skoraj nikoli ne zgodi. Za zaključek. Ameriška vojska je bila za generacije Američanov in mnogih zahodnjakov vir ponosa in varnosti. Toda za velik del sveta je tudi najmočnejši instrument vsiljevanja enostranske volje. Kot je že leta 1823 zapisal ameriški predsednik James Monroe, bi bil vsak poskus širjenja tujega političnega sistema na katerikoli del te hemisfere nevaren za naš mir in varnost. Bistvo te miselnosti je Monroejeva doktrina. Celotna Amerika je ameriška interesna sfera oziroma ameriško dvorišče. V praksi se je ta logika postopoma razširila najprej na Latinsko Ameriko, nato pa zlasti v času hladne vojne de facto na ves planet. Kot Evropejec sem morda kritičen do ZDA, vendar priznavam tudi njihove pozitivne vloge. Naprimer soudeležbo pri porazu nacizma ali Marshallov plan. Problem nastane, ko imperij postane sam sebi namen in se spremeni v mehanizem zatiranja. Menim, da smo to točko že dosegli. Ameriške vojne po hladni vojni so pogosteje prinesle kaos kot red. Za globalni nadzor je sicer idealno, da obstaja en svetovni policaj, toda za ljudi ni dobro, če je ta policaj moralno skorumpiran. Rešitev bi lahko bila ponovna demokratizacija ZDA, naprimer poziv Rona Paula Bring our troops home, čeprav ostaja to majhno gibanje, ter večja vloga mednarodnih institucij, čemur pa ameriški vojni hujskači nasprotujejo, ker bi to omejilo njihovo moč. Za zdaj ostaja grenko spoznanje. War is a racket. Vojne so posel in orodje moči. Zato bi morala globalna javnost dvomiti v vsako novo vojno, ki se nam prodaja kot moralna. Pogosto se namreč izkaže, da je v ozadju predvsem posel ali izterjava.